Lepo pozdravljeni, gledalke in gledalci. Če bi bila današnja sobota katerakoli druga, katerakoli od tistih prejšnjih, bi vam rekel dober dan, ampak ker smo ure premaknili nazaj, je zunaj že tako rekoč trda tema, zatorej en lep dober večer in dobrodošli v naši družbi. Danes vam zares obljubljamo odlično družbo, odlične goste in same zanimive teme. Med drugim prihaja k nam Nina Pušlar, ki je nedolgo tega izdala svojo čisto novo ploščo. Nekdo izmed vas jo bo danes med oddajo tudi prejel, z malo sreče seveda, pa Dejan Zavec, ki ga gotovo vsi zelo dobro poznate, se bo tudi oglasil na obisku in letošnja dobitnica Borštnikovega prstana Milada Kalezič prihaja k nam, skratka, taki zelo zanimivi in zagotovo tudi zgovorni gostje s polno zgodbami. Sicer pa bomo tudi danes kuhali in danes bo imel Damjan zelo, zelo težko nalogo, kot seveda tudi komisija, ki bo ocenila te jedi, kajti tudi tisti, ki danes izzivajo Damjana, so zelo, zelo izkušeni kuhari, dobro se tudi poznajo, zato sklepam, da so zelo utečen tim. Nadeli so se namreč ime Prijatelji zavedno. Pozdravljeni. Pozdrav. Tole so torej izzivalci Andrej Potočar, Darko Petriš in Zdravko Preradovič. Ste se že kaj ogreli pred oddajo? Prste misli tudi uredili, kajti... Že včeraj. Že včeraj, ja. Dobro. Zdaj, vi ste iz Prekmurja, ne? Jaz sem iz Prekmurja. Čeprav vi, Andrej, in vi, Darko, vi ste preseljeni tja, ne? Ja, mi smo, ja. Jaz sem zdaj Gorenc. Zdaj ste Gorenjec? Ja, zdaj sem Gorenjec, ja. Prej ste bili pa Prekmurec, ali? Ne, prej sem bil pa Ljubljančan. Aha, kaj pa potem Prekmurec? Jaz sem Prekmurec. A vi ste bili so Prekmurec in vi, ali? Ja. Jaz vem, Andrej in Darko, da ste vidva skupaj pred mnogimi, mnogimi leti na Norveškem delala v neki restauraciji. 3 leta sta bila tam. Kaj je bilo to? Kakšen projekt je bil to? Dobre izkušnje, ne? Bili smo mladi in smo se šli izkušnje nabirati in... Je bilo kar uspešno, moram reči. V kakšni restauraciji ste delali? To je bila v bistvu, takrat to je bila še, to so bili tisti časi, ko je bila še Jugoslavija, ne? Je bila kot jugoslovanska restauracija, ampak v bistvu je bila internacionalna, ne? Vse smo delali, kar je bilo za delati. Bili smo v ena najboljših restauracij, takrat v tistem času na Norveškem. Prijeli smo tudi mednarodno priznanje Chain de Rotisser, ne? To je že to dost povija, ne. Damjana, se kaj treseš, ker tole pa ni kar tako, ne? Ma ne, v bistvu smo se zelo dobro spoznali in smo na isti valovni dolžini, tako da sem res mogel potruditi danes, da bom pokazal vsaj na isti nivo, kot bojo oni pripravili svoje. Zelo strinjam. Zdaj, Zdravko, vi ste natakar, ne? Sicer pa mojster žara ali kako? Tako nekako, ja. Ja, kaj ste pa bolj? Bolj sem mojster žara. Bolj sem mojster žara. Kaj pomeni, da se mojster zmaga na kakšem takem tekmovanju na žaru ali kako? Ja, že 4-krat. 4-krat? Čem pa? Mislim, ima tukaj še vaša posebna specialiteta? Ja, ja. V Murski Toplicah, pa v Radenci, na AVE v Roštiljadi. Ampak s čim ste takrat prepričali komisijo? Kaj ste delali? Takrat smo imeli 4 jedi, ne? V Radenci, v Moravski pa 1, ne? Takrat sem pa punjeno svinjske file, ne? Ja. Pa zavito v svinjsko mrežico, pa na Roštilju pa. Skratka, tekmovanje vam očitno niso tuja. Vi, Andrej, ste pa ob vsem ostalem tudi nogometni trener v bistvu. Ja, malo vodim te naše nogometaše, pa menjave delam, pa še kaj skuhim in pa spečem, ne. Pa rjav traku karate imate. Pa rjav pas, ja. Pas, a to je skoraj na vrhu ali še ni tako blizu? Pa gremo proti vrhu. Gre se proti vrhu. Gremo. Dobro, zdaj je čas, da povemo našim gledalcem, kaj bodo naši gosti in Damjan pripravljali. Bom začel kar pri tebi. Ma ja, v bistvu sem lotil dela, da ne bo ne zmanjkalo časa. Prosim. Jaz bom pripravil, obojni bomo pripravljali v bistvu piščančje file vsak na svoj način. Ja. In kot prilogo oni bojo delali zelenjavni zavitek, jaz bom delal zelenjavni narastek in še eno pečen krompir v bistvu zraven kot oblik glavnika. Ja. Piščanca pa bom naredil v omaki iz orehov in... Iz orehov, čakaj. Iz orehov in jurčkov. In jurčkov, dobro. Kaj si dal že tu notri? Zdaj sem... V bistvu bom pripravil klasičen bešamel, maslo, moka in mleko. Ja. Po razmerju
1:10, v bistvu daš 10 dek moke, 10 dek masla in 1 liter mleka in se ti načeloma ne sme niti narediti nobena grudica, čeprav jaz nimam zdaj neke metlice vrhunske, ampak se na koncu, kadar se bo pokuhalo, bi moglo biti lepa gladka omaka, v katero bom umešal že tisto zelenjavo, ki sem vzel že delno pokuhano, samo umešal še jajca in sir in bom dal v te 3 posodice in bom dal peč. To je razumljivo? To je razumljivo. Mislim, tisti, ki kuhajo, verjetno je, ne? Meni ni, ampak je dobro. To ni važno. Glede na to, da bom jaz dal peč ta narastek, je bešamel že narejen. Dovolj, da sem je pokuhal malo. Bom dal notri zelenjavo. Ja, to je korenček, papiola. Korenček, brstični ohrovt, stročji fižol, koruza. In tako naprej. Moram se zvamo, kaj se reče karfiola, bo lepo. Svetača. A, svetača, ja, se res. Jajca. Jajca. In sir. Zelo hitiš. Vse skupaj bom zmešal in bom dal v te 3 posodice. Dobro. To bom pa lepo umiral naredil. Tale krompir, a to samo zato, da lepo zgleda, ali zakaj je tako glavničasto narezano? To je tako, da zato, da lepo zgleda in da je v enem kosu. To pa moram ti povedati, da sem se pri mojem prijatelju v Kranju, sem ga videl in od takrat naprej ga večkrat pripravim tudi pač v pošteriji ali kjerkoli delam. In danes sem se odločil, da bom pripravil tle. In to vidiš tudi kako, zelo enostavno, pač za take mini krhlje narežemo ven in ne sme se zgoditi to, kar se mi je ravno kar zgodilo. To ni, to si ne zasluži aplauza, ampak dobro. Samo solim, popram in malo olivnega olja. Ja. In imam že segreto pečico na 200 stopin z ventilacijo. Če ne, pa damo na 180 in malo dlje časa traja, zato ker ventilacija služi, da se lažje vmes čez in čez recimo ta krompir prepeče. Ampak ne kar na krožniku? Na krožniku. Kar na krožniku? Ja. Vsa krožnik je, vsaka keramika gre čez peč, ki je definitivno čez 200 stopinj in se lahko peče v pečici. Dobro, vrži to v pečico, a si si vse povedal, ne? Ja, to je to, to bom še napolnil in bom dal kasneje notri, da se mi ne bo pripeklo, ker je manjša količina. No, si pridem nazaj, zdaj pa tudi vi morate iti v akcijo počasi, ne? Torej, kaj boste pripravili in kako? Ja, mi bomo pripravili tudi piščanca, tako kot je rekel, ne? Ja. Mogoče malo na drugačen način, jaz ne vem, kako boš čisto on naredil, ne? Mi ga bomo pač, piščanče file ga bomo zavili v bučko, rezino bučke. A se lahko kar lotite med tem, ko prepovedujete? Ja, seveda. Prosim, ja. No, in pol bomo pa zavili ga v bučko in slanino. Tako ga bomo spekli. Zdaj vi ste tam že... Za prilogo bomo dali pa zelenjavni zavitek, to bo zdaj to. Tele smo, vzeli smo kar zmrznjeno zelenjavo z domačega vrta. Odlično, bio, ne? Tako, bio. Moram pa to reči, da bomo kuhali danes brez moke, brez kakršnikoli ojačevalcev, okusov ali pa barve ali pa karkoli, čist domače, brez karkoli, a ne? Tako da, naredili bomo pa zavitek, čist enostavan, tukaj tej zelenjavi, ki je drugače zmrznjena bila, smo jo rahlo skuhali, dodali bomo pa še rdeče zele, nekaj zdaj tak čas tega rdečega zela, pa mlincev, pa rac, pa tega, ne, tako da bomo še tole malo popestrili, okus. Jaz se takoj vrnem k vam, jaz imam namreč eno nalogo za vas, gledalke in gledalci, povedal sem že, kdo so goste, ki bodo danes ocenili jedi, ki jih pripravljajo naši kuharski mojstri, Damjan in seveda naši gostje in nekomu od teh članov komisije riž niti najmanj ne diši, riža danes na srečo ni na meniju in ta človek, vi boste morali uganiti, kdo to je, pravi, da se mu želodec kar malo obrne, ko vidi riž. Kdo to je, po vašem mnenju, to je naše nagradno vprašanje, 3 odgovore ponujemo na izbiro, komu je torej riž nočna mora, če menite, da je to Nina Pušlar, nič 9, nič 9, 3, 3, nič, nič ena ali zvezdica, 303 zvezdica, enka lojtra in kliči za Milado Kalezič, nič 9, nič 9, 3, 3, nič, nič 2 ali zvezdica, 303 zvezdica, dvojka lojtra in kliči. Če pa menite, da riža ne more videti Dejan Zavec, nič 9, nič 9, 3, 3, nič, nič 3 ali zvezdica, 303 zvezdica, trojka lojtra in kliči. Takole 42 centov vas bo stal en klic, ob koncu odaje pa nekdo izmed vas prejme 100 evrov in pa dvojni DVD z Damjanom. Mi smo zdaj tik pred tem, da gremo k rubriki prenova doma, ampak jaz moram seveda preveriti, če delo napreduje. Kaj bo se s to folijo? To folijo bomo odvili. Testo imamo notri za zavitek. Aha, ni to domače testo, to je iz trgovine. To je iz trgovine, tako da lahko vsak to naredi. Lahko, ja, vsak naredi. In zdaj bo se dali notri rdeče zelje.
Tole mešanco bomo naredili. Ja. Rdeče zelje bomo zmešali s to zelenjavo, ja. Pol bomo dodali še začimbe, ne? Ne, še, ne, še, ne. Muškatni orešček, sol, poper, kislo smetano, ker je pa z ingverjem, smo se odločili, da pač ne bomo ingverja noter dali, mogoče ga kjer ne mara, ne? Ja. Ga bomo dali pa pol na vrh gor, a ne, tako da ga lahko kjer... Da ga lahko odstrani. Tole torej v testo in potem v pečico, za koliko časa in na koliko stopin? Ja, zdaj odvisno od pečice, ne, te domače pečice so malo bolj takole, ne, vprašljive glede te temperature, ne, ampak tam eno, jaz bom tole imel na 200 stopin, da se mi orang segreje, a ne, potem bomo dal not, potem bom pa zmanjšal na 180 stopin. Ne vem, približno tam eno 20 minut, 25 minut. Dobro, takrat bomo preverili, kako napreduje naša kuhinja, ti si v redu? Ja. Dobro, potem pa je zdaj čas za prenovo doma, ki jo pripravljamo skupaj z revijo pri nas doma. Mateja se je tokrat odpravila v Prekmurje, v vaše konce pravzaprav, kjer smo odkrili, pravzaprav je to odkrila komisija revije pri nas doma in uredništvo kot tako ter njihovi bravci. To je menda najlepša pravlična hiška v Sloveniji. Poglejmo. Na pod kivenok edvezlem nezeket Lendahögen. Ne razumete? Obiščite družino Cuk na vrhu Lendavskih goric in za to, kar vam želimo povedati, še zdaleč ne boste potrebovali prevoda. Očarala vas bo čisto nova stanovanska hiša, narejena iz naravnih materialov. Odločili ste se tudi za tradicionalno strešno kritino, značilno za Prekmurje, slama? Ne, ni slama. S trstiko smo pokrivali. Mislim, sicer vsak da je slama, zato ker tak na prvi pogled ne, pač ne ločimo. Primorci pač, ne, in ostala ne. Slovenija. Je pa bila res avtohtona tu nekoč slama, ampak ker slama ni toliko zdržljiva, smo pokrili rajši s trstiko, za kero je značilno, da mora biti vsaj teh 35 do 40 cm debeline, pa mora biti pod kotom 45. To je pa zato, da vse, kar pade gor, pade hitro tudi dol in da se potem v bistvu ne premaka naprej, samo teh zunanjih kakih 5 cm ostane premočenih, pol pa vse ostalo pade tudi takoj dol. In je odlična izolacija, ne? Točno tako. Takrat, ko je v bistvu od zunaj hladno, nam od znotraj daje toplo, in pa kontra. Tak, v bistvu klime skoraj da ne bi rabili, če bi malo popazili na polkne, na zavese. Prekmurski tradiciji so Cukovi sledili tudi pri gradni hiše in notranji opremi. Eva poudarja, da so za krive stene krivi meteorologi, ker niso podali vseh potrebnih informacij. Če bi od zunaj sveži zrak vdihnili, bi že imeli kar 0,5 promila v krvi. To pomeni, da so tudi naši majstri dobili malo, seveda, kakšnega špricerja, tako kot je to navada, ko to pri hišah doma delajo. Tako da smo dali mi našim majstrom malo vinčka našega domačega v mešungo, ko so delali notranje omete, pa kakšen kozarček so si ga tudi sami spili. Ampak tudi tu je bil naš namen ta, da naj tudi stene zgledajo, tako kot so nekoč zgledali v starih kmečkih hiškah. Poleg velike lončene peči, ki se greva celoten prostor, je temeljni element stanovanja les. Veliko izdelkov, kot je tudi to stojalo za steklenice in lučka iz leske, je iz ostankov naredil Evin oče sam. Za prijetno odišavljenost jih je premazal s čebeljim voskom. Konkretno ta stol je pa naredil iz, mađarsko bi rekli, dongo, hordo donga bolj činalto. Jer ti? Ni bilo razumljivo, ne? Ne. Ko so sode, drugi so metali sode stran, mi smo pa potem naše stare lesene sode uporabili za to, da smo naredili kakšne te drobne elemente v hiši, kot recimo tale stol tudi. Jedilna miza s skrivnim predalom je tako pripravljena za pogostitev. Seveda, če iz kuhinje uspe kaj priti. Ampak les v kuhinji je pa kar pogumno dejanje, ne? Ravno kakšni eksperimenti hudi niso zaželjeni z ognjem. Na, ne bi bili zaželjeni eksperimenti, ampak nažalost se nam je uspela zgoditi ena taka zgodbica. Seveda smo kuhinje hoteli ohraniti tudi v lesu, da naj bi bilo tak, da paše pač v kompletno hišo. Samo sem enega lepega dne čistila in sem vzela tole, ne da sem vzela, ampak sem slučajno pustila tole desko tu gor na plošči. Ko sem čistila pa brisala, sem slučajno prižgala še. Slučajno. In se je seveda uspela, nažalost, prižgati. Ja sem šla stran čistiti nekaj drugega in ko sem se vrnila čez par minut, je tu seveda vse bilo v ognju, tako da je bila
nesreča v sreči, da sem še ostala doma, pa da nisem pobegnila kam drugam. Ampak ta nauk ima tudi dobro zgodbico, ker od takrat naprej čisti mož. Doslednost pri opremljanju se kaže tudi pri izbiri lesenih vtičnic, ki so potrdile rezultate protipožarnih testov in dobro kljubovale požaru. Moderne bele stroje ste prekrili z lesom. Vse stroje oziroma vse, kar je, smo pol tak malo oblekli v les, da naj ne deluje od zunaj tista belina grda. Belina naj bo na steni, druge pa naj ostane les. Pri teh zavesicah tu smo skrili posodo od zadaj, da se naj tudi ne vidi vse, da pa smo skrili z enakim blagom, kot imamo potem tudi zavese naprej po hiši, da naj še to ostane v stilu. Še ena zelo praktična rešitev, glede na to, da je kuhinja precej majhna, te šalce, ne? Ja, zelo radi spijemo kakšen čaj in nam je zelo priročno, da imamo to kar zunaj pri roki. To lahko v bistvu čist na enostaven način tudi doma naredite. Vzamete samo kar eno tako palčko, ki jo date na oba dva konca. Vzamete kar kljukice in šalčke gor nastavite in jo imate vedno pri roki. Pa ni treba dosti okrog tega dela, ampak je tako še polic ni treba brisati. Res je. Pa ima mož manj, da se zadela. Tudi prah v tej pravlični hišici je gotovo zadnji problem. Skrb za dom in njegovo okolico z ribnikom je poplačan, ko se človek zbudi s takšnim razgledom. Smo znova v studiju, tokrat z dobrodelno akcijo, ki jo peljemo skupaj z Zvezo prijateljev mladine Slovenije. In danes na naši telefonski številki 09 09 33 93 pomagamo majhnemu dečku z Dolenske, ki je zbolel za izjemno redko avtoimunsko boleznjo. Slovenski zdravniki kljub velikim prizadevanjem niso našli rešitve, zato bo ta deček odšel na operacijo v tujino, še letos naj bi ga tam operirali, ker pa seveda mati želi iti z njim, pa nima denarja za to, čeprav so se krajani zbrali in zbrali nekaj sredstev, tega denarja še vedno ni dovolj. Če lahko torej pomagajte temu fantku, 09 09 33 93 še enkrat je prava telefonska številka za pomoč, 1,25 evra bo se prispevali z enim klicem vnaprej. Hvala lepa vsem, ki boste pomagali. V rubriki Kdo ima prav pa danes ni z nami naše terapevtke Veronike Seles, ki ste je vajeni, ampak bomo skušali razrešiti še enega od težav družine Magdič. Oče Predrag Magdič je z nami, pozdravljeni. Lepo pozdrav. In Alen Naglič iz društva Pravda, lepo pozdravljeni tudi vi. Torej, gledalci, zdaj verjetno že veste, gre za družino, ki živi v hudi socialni stiski, nimajo pravzaprav neke varne strehe nad glavo, nakopičilo se je kar nekaj dolgov, ki jih seveda družina, ki prejema zgolj socialne prejemke, ne more odplačevati. Morda, Predrag, se je pa v zadnjih tednih kaj spremenilo? Služba? Nažalost. Niti ne? Nažalost, ne. Prvo je to, da smo blokirani z strani mestne občine in dokler se te blokade ne umaknejo, žal. Ampak kje vi zdaj živite? Živemo v najemniškem stanovanju, bom rekel stanovanju ali hiši in sključno živimo v bistvu od CSD pomoči, ki znaša 620 evrov. Za celotno družino? Za celotno družino, plačamo 420 evrov plus stroški in ostane cirka 100 evrov za preživetje. In to že lep čas, to ni zdaj 5 mesecev, to je kar lepi 4 leta, tako nobeda nič. Blokade so še vedno, nobenih noče omakniti, največja blokada je pa mestna občina Ljubljana na čelu gospodom županom. O tem bomo malo pozneje govorili. Gospod Naglič, veliko je pravzaprav družin v Sloveniji, ki živijo v nezavidljivih razmerah. Kaj preostane takim ljudem po vašem mnenju? Samo čakanje, da se bo nekdo zganil, kaj lahko sami storijo? Dejansko ima takšne osebe, katerih premoženje ne zadošča za poplačilo vseh dolgov, tako kot pri družini Magdič, od leta 2008 naprej možnost, da sprožijo postopek osebnega stečaja. Ta postopek osebnega stečaja dejansko pomeni, da lahko neka oseba oziroma družina začne na novo. Dejansko lahko začnejo živeti brez teh bremen,
iz preteklosti. Zdaj, ta družina je to sicer storila, ampak preden se temu posvetimo, poglejmo, kaj so nam povedali v odvetniški pisarni Čeferin, ki v tem primeru zastopa mestno občino Ljubljana. Trno pod družine Magdič se začne pred 6 leti, ko Jasmina in Predrag izgubita službo. Kmalo ne zmoreta več plačevati najemnine za stanovanje, v katerem bivata s takrat 14-letno hčerko Iris. Najemodajalka zahteva deložacijo, družina ostane na cesti. Meseca februarja 3 dni živijo v osebnem avtomobilu. V tistem obdobju se na lastno pest naselijo v prazno stanovanje, ki je v lasti mestne občine Ljubljana. Po 2 letih policija prijavi občini nasilno vselitev. Mestna občina Ljubljana je seveda kot lastnik nepremičnine dolžna tako nezakonito stanje zaznati in ustrezno ukrepati. Zato je vložila tožbo na izpraznitev in prepustitev tega stanovanja. Sodišče je tožbi ugodilo in pravnomočno tudi odločilo, da se mora družina Magdič izseliti. V kazenskem postopku je bil obsojen gospod Magdič, ne celotna družina. Civilni postopek pa je potekal zoper celotno družino in sicer iz razloga, ker je po veljavni sodni praksi potrebno tak postopek sprožiti zoper vse, ki nezakonito bivajo v nekem stanovanju, sicer lastnik stanovanja ne more doseči izpraznitve in prepustitve stanovanja. MOL civilno tožbo zaradi ilegalne vselitve dobi. Dolg družine Magdič se poveča tudi zaradi porabljene vode in neplačane uporabe kanalizacije. Ne glede na to, kdo je vodo uporabljal, je dolg padel na rame Magdičevih. Gre za obveznost nekaj čez 4000 evrov, natančno glavnica 4142 evrov, seveda z stroški in zamudnimi obrestmi, ki so se pač v tem času natekle, druga nepravnomočna pa za 841,89 evra. Predrag Magdič pravi, da ima družina zavezane roke. Mestna občina terja dolg z blokado računa. Mestna občina Ljubljana je kot upnik predlagala izvršbo na premičnine, izvršbo na transakcijski račun dolžnikov, pri čemer je potrebno povedati, da je izvršba zakonom omejena. Če gre za običajno nakazilo oziroma transfer na transakcijski račun, potem ta ni podvržen nikakršnim omejitvam. Vkolikor gre za prihodke iz naslova, plače, preživnin, nadomestil za brezposelnost, nadomestila plače, pa je to omejeno, se pravi izvršba sama omejena na znesek minimalne plače. Torej je znesek, ki mora pač dolžniku ostati, znesek minimalne plače. V času, ko so se začele tožbe, je bila Iri stara 15 let in na odločitev svojih staršev ni mogla vplivati, a mora kljub temu pravno odgovarjati, saj je pod sodno izterjavo tudi njen žiro račun. Kar se tiče hčere, sicer v času, ko je pač prišlo do te porabe, je bila že stara 15 let, torej je v tem oziru odgovorna za svoje obveznosti, namreč ni poravnavala obveznosti svojih staršev, ampak je bila tudi ona z uporabo vode, ki je sicer tudi predmet drugega tožbenega zahtevka, bila pač neupravičeno obogatena. Po nasvetu odvetnika sta lani jeseni Predrag in Jasmina prijavila osebni stečaj. Mestna občina Ljubljana ne bo poplačana, ker se je s tem v zvezi pač odločila, da nadaljnjih postopkov glede na sprožen postopek osebnega stečaja ne bo vodila. Se pravi, stana zdaj svobodna, kako nekega dolga? Kot rečeno, do izvršbe pač ne bo prišlo glede na postopek osebnega stečaja, glede na to, da mestna občina Ljubljana pač v tem postopku ni vršila nekih nadaljnjih aktivnosti, torej lahko laično rečemo tudi tako. Začnimo pri koncu, gospod Naglič. Lahko laično rečemo tudi tako, se pravi, da nekako občina ne bo nikoli poplačana, ker ti družina nima premoženja, a to pomeni, da je družina svobodna zdaj nekega bremena ali ne? Dejansko v prvi fazi to ne pomeni tega, saj samo osebni stečaj ne pomeni avtomatskega odpusta vseh obveznosti. Kaj pa pomeni osebni stečaj? Osebni stečaj dejansko pomeni, da se neke osebi, ki je pač prezadolžena, pogleda celotna njena aktiva, so premoženje, se to premoženje proda in se v enaki meri poplačajo vsi upniki. Ker ponavadi premoženje takšnih oseb ne zadostuje za poplačilo vseh upnikov, je v osebnem stečaju dovoljen institut
odpusta obveznosti. Ta institut pa potem omogoča, da oseba zaživi na novo, brez vseh dolgov in so vse te obveznosti odpisane. Samo eno vprašanje, preden nadaljujemo. Zakaj pa Iris ni šla v osebni stečaj? Jaz vam bom tako povedal, najprej. Tukaj dve stvari glede tega prispevka in sicer 4195 ali 97 evrov vode je mestna občina izgubila tožbo je izgubila in se pritožila na višje sodišče in čakamo odgovor. Zdaj, kaj se tiče pa osebnega tečaja, takrat je odvetnik rekel, ona je tožena kot mladoletna oseba in če bo potrebno, bomo vložili. Do zdaj ni bilo potrebno, zdaj smo videli, da je tudi to potrebno in bomo naslednji teden vložili tudi za hčerko. A je to pametno? Ja, definitivno, ker drugače bo celoten dolg prešel na hčerko. Pa kolikor bi gospodu in gospej bile odpisane vse terjatve, bi potem hčerka kot solidarni dolžnik odgovarjala za celotno. Ampak kako lahko, mislim, družina recimo vpliva na to, da se bo res zgodba razpletla tako, kot si pravzaprav oni želijo? Se pravi, če gre v osebni stečaj, potem bo verjetno minilo nekaj časa? Ja, definitivno. Vkolikor bodo vsi zaprosili za odpust obveznosti, bo sodišče določilo preizkusno dobo, ki traja minimalno 2 leti, maksimalno 5 let. V tem času morate upoštevati vsa navodila sodišča, poskušati poiskati delo in upoštevati vse obveznosti, ki so naložene strani sodišča. Po tem času se pa sodišče odloči, ali vam odpusti vse obveznosti ali ne. Ponavadi se v takšnih primerih seveda. Lahko še eno stvar podarim. Tukaj je bilo navedeno iz prispevka, da določen dohodek ostane družini. To ne drži. To drži, gospod Magdič. Glejte, 360 evrov je hčerka puščala na svojem računu in 360 evrov je občina vzela do centa, ostale je 1,90 €. To je gospa vaša novinarka videla. To je odvisno, kakšen prihodek je to, a ne? To ni prihodek bil. Kaj pa je bilo? To je puščala od CSD pomoči. Ostajal je po evro, dva se nabrali. 360 evrov, to ni bil noben prihodek. Se pravi, če smo danes dobili 620 evrov, je vzela 618 za računa, ostaje evro, se nabrali 360 evrov, 360 evrov je občina vzela. Niti centa ni pustila. Res je, to je v bistvu dovoljeno zaradi tega, ker če denar ostaja na računu, to pomeni, da ni bil potreben za nujno preživetje in lahko spada pod izvršbo. A mi lahko poveste, zakaj ga pa ni ona mogla dvigniti, če pol ni... Ona bi ga mogla dvigovati. Ne, ga pa ni mogla zaradi blokade. Kako mislite zaradi blokade? Ja, banka ni hotela izplačati zaradi blokade na računu od mestne občine. Če ste rekli, da je lahko zdignila 680... Ja, priliv CSD pomoči. To ni bil priliv CSD pomoči. To je bil denar, ki je ostajal. Se pravi, 620 je bilo pomoči, evro je ostal. Ta evro se nabral. Ona bi morala takrat se skozi zdvigovati po 620. Ne, pa banka je rekla, mora ostati vse 2 evra gor. In ta denar se... No, zdaj. To za tiste 2 evra, ki verjetno vsakemu izmeden srečejo, da mora nekaj ostati na računu za neke stroške, da banka obdela. Ampak potem je to občina vzela, ko se je nabral 360 evrov. Ni pustila tretjino. Skratka, gospod Magdič, jaz imam nekako občutek iz vsega tega, kar smo videli v prispevku in tudi kar je naš gost povedal, da pravzaprav, ne vem, vaša bodočnost ni tako temna, kakor tem trenutku izgleda. Ker očitno se bodo stvari nekako premaknile. Pa verjetno, sam zdaj v kolikih letih. To je pa vprašanje. Ker gledajte, mi imamo osebni stečaj, ki traja od leta do leta, jaz pa žena, pardon, do leta 2015-2016. Se pravi, v tem času lahko iščemo službo. Lahko iščemo, ne? Predvsem, jaz, ko sem se vselil, sem storil kaznivo dejanje. Se pravi, ne vzem ga varnostnika, se ne moram zaposliti. Zdravstveno stanje je tako, kot je moje, ženino še slabše, hčerki, da ne govorim. Ampak gre se za dejstva, katera tukaj spet niso omenjena. A dejstvo je, da so nas pustali 3 dni na cesti kot pese, noben nas niti povohal ni, danes pesa pustite na cesti 24 ur in dobi zavetišče. Kje so zdaj tukaj inštitucije? Kdo, a je sploh kdo v tej državi, da bi lahko, oziroma kdo pomaga ljudem? Meni se gre bolj za bistvo, da se nikoli v Sloveniji ne zgodi nobenemu več, nobeni družini, to, kaj se zgodil nam in kaj smo živeli kot podgane več let in živeli 3 dni hujška podgane, noben ni naredil neč. Kdo so inštitucije, kdo je odgovoren za te ljudi? Ne samo za nas, za vse ljudi v Sloveniji. To bi rad vedel. Verjetno je to retorično vprašanje. Mislim, ne vem, če ste vi pravi naslov za tako vprašanje. Verjetno, jaz bi samo tukaj nekaj še povdaril, ker sem zdaj slišal, dejansko ta odpust obveznosti bi lahko bil tukaj problem pri vas, ker ste
kot sami dali, storili kaznivo dejanje. Ne? Saj zakon določa, da odpust obveznosti ni mogoč, vkolikor je oseba storila kaznivo dejanje zoper premoženje ali gospodarstvo. Torej, ne? Moraš umreti na cesti? Ne, vi morate zdaj počakati, da se bo ta vaša kazen iztekla, oziroma da bo kaznivo dejanje izbrisano, tako bo potem mogoče odpust obveznosti. Koliko časa pa to traja? Od 2 do 5 let. Ne, to je v bistvu postopek predhodno obdobje, ampak odpust, kaznivo dejanje se pa izbriše eno leto po preteku pogojne kazni. Okay. Nekaj odgovorov smo dobili. Hvala lepa obema za obisk v studiju. Lepa, glavo po konci, gospod Magdič. Hvala lepa. Zdaj lepa Jermanovo oko, tudi Marjan Jerman ima danes eno tako zelo zanimivo zgodbo, namreč oče romskega otroka. Otrok je naredil v svojem kratkem življenju že kar nekaj kaznivih dejanj, je še vedno prepričan, da je njegov sin popolnoma nedolžen. Poglejmo. Kenček Kosec iz romskega naselja pri Črnomlju se razburja, ker je njegov mladoletni sin že 5 mesecev v priporu v Novem mestu. Da je bil dolgoprstnež, pričajo številni policijski in sodni zapisniki. Moj sin David je zdaj 30, bo 5 mesecev, ne, v priporu in danes praznuje v te rašetke 16 let. Ne. Držijo ga za 2 tatvine in preprečitev uradnih oseb. Jaz mislim, da je moj sin povedal to, kaj je naredil. Kaj je pa kradu? Sina je bil pijan, to je bilo januarja meseca. So bili dosti klape, 4-5 fantje, so šli v pizzerijo. Ne. Pizzerijo, sin je bil pijan, roko se je porezal, so ga dobili na DNK in ni zev čisto nič. To policaj je vejo in sin je... Je pa sodeloval? Je sodeloval tle, ja, ampak ja. On ni čisto nič. Kaj pa so še avto ukradili? Moj kolega vrgo ključe, je rekel, David boš vozil. Mal je rekel, bom, ne. Tako da je mali polje vozil tale avto. Teh tatvin je bilo v Črnomlju in okolici veliko z vašim sinom. Videli smo tukaj, kaj vse piše, od Dinosa tudi bakr so kradli. Ja. Cigarete. Sin je šel v Dinos, so prišli po noči fantje po njega in je šel v Dinos pomagati enemu. Pomagati krst. Pomagati, ne zase, ampak pomagati. Ja, ja, ja. In to so skrili v en host, so skrili in drug dan so tele fantje šli sami prodati brez njega. In sin je potem šel sam to povedati, na postajo PP Črnomelj. Kaj je izdal svoje prijatelje? Pa. Izdal, sam je šel to povedati, ne. Je bil pa kriminalist Rus in je sin je povedal, kire so bili. Na sodišče je prišel, da je moj sin z neznanci. Zdaj, na kako podlago, ne vem. Kaj je bilo pa s tistimi cigareti, 300 škatlic cigaret pa te zadeve? Je to šel tudi pomagati? Ne, takrat sina sploh zrava ni bilo. Če bi to bilo res, kako očitajo, sem je v hišno priskavo 5. aprila in 22. aprila bi najdli, če ne drugo, bilo kašen papirček. Lejte, vaš sin je bil že veliko krat kaznovan. Bil je na centru za socialno delo, imel je, lahko bi rekli, pogojno. Kljub temu je vstrahoval ljudi, razmetaval po trgovinah, iz police stvari dol meto, kot da mu nihče nič ne more. Vi mu ni, kot oče niste pa nič mogli narediti. Zdaj pa jamrate. Ne, ne, to sploh ni res. Jaz sem že parkrat tako rekel, ne. Če se en drugira, če vleče drogo, če sem jaz zraven, jaz tole ne delam. Za ostale me pa ne zanimajo, kaj delajo ostale, ne. In sin je to videl, kaj so ostali delali, ampak sina sploh to ni bilo, da bi kaj on to prijeval in to delal, ampak... On se ni drugiral? Ne. Ne, za zdele, sin je not 5 mesecev, se not, to je dokazano, tablete, drog. Res, s kom pa je odnotor? Mešano. Koliko so pa drugi stari? Stari so tam lahko 45 let. Pa ko je zdaj že 5 mesecev v priporu? 5 mesecev je v priporu. Zakaj pa toliko časa, kaj čaka? Ne vem sploh, kaj čaka, 5. in 6. je bila obrnava, 9. mesec, naše novo mesto prosi Radeče, dom. 1 do 3 leta, sin je pisal za pričasno za naprej, so sinu zavrnili. In odvetnik se je pritožil, zdaj kaj odloča Ljubljana, tako pa bo, ne. Jaz mislim, da bo Ljubljana kar pravilno odločilo, ne tako, kako tle v novo mesto, kaj se govori, sploh neč ne poslušajo, sam nekaj drugo poslušajo, ne. Pa gledajte, tam na tistih zapiskih sem pa bral od Centra za socialno delo, da vi na njega niste nič vplivali. Da je delo, kar je hotel, grozil ljudem po mestu, se obnašal kot šerif, grozil, pretil
porival ljudi tam ne po cesti in tako naprej. Jaz bi tole dodal, ne, če bi to bilo res, bi prišli policisti k meni. Zakaj pa k vam? Ker je sin mladoletnik, oče mora zvedeti, mama mora zvedeti, kaj se dogaja. Kaj pa ostali so lahko zlagali na sina, to jaz ne vem. Ja, pa kaj zdaj, vaš sin je bil Angelček, ki pa je letel po Črnomlju kot Angelček, pa so ga policaji skratli pa zaprli ali kaj? Moj sin je, kdaj je šel na cesto zvečer, sam mimo so šli, pa ga so pisali skrz za krsničke. Povejte mi, a je bil lump ali ni lump? Ne. Ne. Pa nedolžen. Tu, če bi bil lump, bi bil pijanc. Zakaj se ni možda pijanc pa lump? Lump je lump, pijanc je pa pijanc. Lahko je pa oboje, ali pa še drugaraš? Zdaj za naprej za to drugaraš ne vem, kaj se dogaja tle v zapori, no točno. Kaj bo pa doma prišel, bom naredil vse preglede z njemu in pravico iščem naprej, dokler se da. Ker jaz vem, da je to preko zakona šlo. Poglejte, vsega tega, kar je pokradu, je kar za nekaj denarja tukaj piše v teh papirjih. Če to, ko oni to očitajo, sino, bi jaz imel tole vse doma, ker so delali hišno preiskavo pri meni, pri mojem očetu bi najdli. Ja, gledajte, ne bo zdaj 300 škatlic cigaret domov nesel pa za 1000 evrov bakra domov, kam ga upadal v dnevno sobo ali kam? Ni odpeljal k sosedom, ker jaz se z sosedom... Kam pa je odpeljal pol? Nikamor, ker ni. Jaz je bil zdraven, se piše. Ne, to lahko dajo na njega otroci. Na mene marsikaj lažejo, ampak ni to, ne? Ja, pa si je bil zdraven, si piše, da je bil zdraven. Točno kako so šli v Dinos in tako. Ja, za Dinos je to mali šel sam povedati. Aha, no, povedal, ja. smo že bliže, ja. Ja, za Dinos, ker mali kaj naredil, je povedal sam. Skratka, če sem vas prerazumel, vas sin je bil mal barabice, ampak ste proti temu, da pa je v priporu mladoletni in to že 5 mesecev. Ja, to sem proti temu, ne, in še proti temu sem, ker drugi imajo več kaznive dejanja, sodnica je to slišala 50, za enega niso teli povedati, en je imel čez 10 kaznive dejanja, mojega pa kako se tam gleda, očitajo za 4 dejanja, pa je not v preiskavi, to sem pa proti, to sem pa proti. Znači, če človek dela 50 kaznive dejanja, je zunaj. In kako to mora biti isto 4 dejanja, ko ni dokazano, ko ni dokazano sem za 2, en pa poveda 50, pa je zunaj in dela non stop izdarije. To sem pa proti. To sem proti, zelo proti. Mogoče bi oče Davida o sinovih dejanjih vedel več, če bi sin upošteval tisti romski rek. Otroci krasti se ne sme, če pa že kaj ukradete, morate vse prinesti domov. Sicer pa ne bakar, cigarete, šunke, ne te malenkosti, tovarne in podjetja morate krast, pa ne boste v priporu. Če tudi pri vas ali v vaši bližini, ki je tako kam drugam kot na Jermanovo oko in to kar hitro. Lasje brez prhljaja niso več uganka. Nova znanstvena spoznanja odkrivajo ključni vzrok prhljaja. Aktivne sestavine šamponov Fitoval uničijo glivice, normalizirajo strukturo povrhnjice in odstranijo luske. Tako poskrbijo za hiter učinek in pomagajo ščititi pred ponovitvijo prhljaja. Fitoval. Z novimi spoznanji nad ključni vzrok prhljaja. Ta ponedeljek kupujte do 90% ceneje. Obiščite Merkur. V Pivki smo pripravili za vas lastnega piščanca po mediteransko. Zavili smo ga v folijo za peko. Da imate čas zase. In vaša pečica ostane čista. Začinjen piščanec pripravljen za peko. Vsak dan nekaj dobrega. Pivka. Preženite zgago učinkovito in dolgotrajno. Nolfaza Control. Majhna tabletka za velike težave zgago. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Ta ponedeljek kupujte do 90% ceneje. Obiščite Merkur. Toaletni papir s 3-plastni Regina kamomila z balsamom kamilice. Plastnim udobjem in balzamom kamilice za resnično poseben občutek. Poskusite in odkrite toaletni papir Regina kamomila. A tebi je udobno?
vrtimo nove ambijente. Sejem pohištva Ambijent Ljubljana. Perilo je oprano, ampak kje ne vse to posušim? Zdaj je tukaj novo stojalo Multiflex iz Vilede z nastavljivimi policami, primerno za sušenje velikih in majhnih kosov perila. Zagotavlja veliko sušilne površine na zelo majhnem prostoru, bodi si v majhni kopalnici ali na balkonu in celo v tuš kabini. Stojalo Multiflex zelo enostavno shranimo celo v najmanjše kotičke. Novo stojalo za perilo Multiflex in preostala celovita ponudba za nego perila iz Vilede. Misija Eurovizija. Naslednja misija Akademija. Drugih 8 kandidatov na vajah sodniki. Komu bo uspelo? Nove pesmi in utrip s priprav po četrtku. Nova misija Akademija. Jutri misija Eurovizija. Ja, spet smo nazaj v naši kuhini. Danes Damjana izzivajo prijatelji zavedno. Prijatelji zavedno so Andrej Potočar, Darko Petriš in Zdravko Preradović. Sami prekaljeni kuharski mački, veste, prej ste že naredili... Aha, evo, ravno pečeno. Ravno prav smo prišli nazaj. To je, kaj je že zelenjav, ni zavitek, a ne? Tako, zelenjav ni zavitek. To je priloga. To je kot priloga, ja. Kaj ste dali notri, ponovimo za gledalce? Zmrznjeno zelenjavo, ki smo jo rahlo okuhali, pa sveže rdeče zelje. Dušeno, malo smo ga podušili. Malo smo ga podušili, ne, prej. Pa kislo smetano smo dali še noter, pa začimbe pač. Pa testo iz trgovine. Testo iz trgovine, to lahko vsi hvala. Damjan, ti si tudi že prej nekaj pripravljal. Ja, lej to. A je to že narejeno? Jaz se tega zbog ne vidi. Tako je majhno. Pazi, ki je vroče. Vroče sem na kamero pokazati. Poglej, to je to. Kaj je to že? To je narastek. To je zelenjavni narastek. Ravno tako kot v bistvu vani sem porabil zelenjavo. Kaj se je zgodilo? Peče. Peče, ja. Te pravim, da peče. Še se je ravno kar speklo. In krompir imam pa še notri, poglej. To je on glavničas krompira, ne? Ja, to ti bo jasno, zakaj je glavničas. Super, zgleda, tudi dobro diši. Lahko popravlja prizoro. Samo rabi malo več časa, zato je še novo. Dobro, jaz sem zdaj znova pri prijateljih, zavedno zdaj pa kar v akcijo. Kaj pripravljate za tisti glavni del menija? Zdaj pa pripravljamo kaprno omako, pa avokado, da ga potem dokončamo. Butarce. Pa butarce bomo delali. Kje pa je kaj mesa? Ni mesa. Ni mesa? Meso bomo. Pride pol. Meso bomo na konci. To je še skrivnost. Ne, ne, se ni. Zdaj, če slučajno kdo kuha zraven, no? A zele, takoj. Ja, seveda. Mislim, je treba postreži z receptom. Torej, kapre so že v ponvi. Tako, kaprna omaka. Zalili bomo malo smetano. Ja. Nič vinčka. Ne več vinčka. Nič vinčka. Ne več. Kaj si ti... Ja. In to je to, ali kaj je? Prebrot izgor. Sicer mi smo se dolg časa odločili, kaj bi naredila, ne? Kakšno omako je. Je pa kaprna omaka malo, sicer nenavadna, ne? Vsak jo pozna samo iz tatarskega biftka, ne? Smo pa rekli, dajmo narediti še omako, ne? Zraven piščanca. Tako pa ne, ne? Jaz sem to kritiziral zraven teletne, zraven piščanca sicer še nisem delil, ampak mislim, da tudi paše, zato ker je piščanc bo tudi kar dosti začinjena, ne? Muju bomo pa izstavili račun za reklamo. Ja. Damjan, jurčki? Jurčki sem narezal. Zelo na grobo, lep. Me je mi ful všeč, da ostanejo take cele gobice. Manjše, ko je, da se jih ne vidi, potem mi ni prav všeč. Zrezki se že pečejo? Zrezki sem solil, poprovih prej narezal, normalno. In jih bom prej popekal. Posebej bom naredil mako iz jurčkov in orehov. Če mi je kaj ostalo, ki prej sem dal tudi nekaj tle otrokov, malo za pojest orehov. Kaj, ju, a ja, orehov, dobro. Orehov, ne. Tako da, lej, jaz sem na maslu, meni mi je osnova etak vredno za gobe, mi je boljše, da se jih popraži na maslu. Nekako razvijajo dosti boljši okus in potem bom dal notri česen, muškatni orešček, petršilj, orehe, bom lahko dan že zdaj, te orehi so tudi dobri, če se jih prej malo popraže. Dobro. Zalijel z vinom, zgostil z moko in bo prišla omaka. Potem bom pokuhal to meso v te omake.
Okay. In dejansko je to moj recept približno tako končan, potem ga bom še zdekoriral, postavil na krožnik in tako naprej. Prav. Jaz bom kmalu odšel k našim gostom, samo še preverim, kako tule prijatelji napredujejo. Ja, tole pripravljamo za butarce. Tole je por. To je por, ja, katerega smo rahlo blanširali, ja, pa takoj umrzlo vodo, da obdrži barvo. Uh-huh. Ja. Zdaj bomo pa takole trakove narezali, da bomo pol butarce naredili z korenčkom. Jaz bom zdaj gledalkam in gledalcem ponovil pravzaprav naše nagradno vprašanje. V vsaki oddaji nagradno vprašanje navežemo na enega od naših gostov in na njihove kulinarične navade. In danes vas sprašujemo, kdo od naših treh gostov kar malo oboliko vidi riž. Tri odgovore vam ponujamo na izbiro in sicer prvi naš predlog oziroma prva ponudba je Nina Pušlar, številka za njo 09-09-33-0-1 ali zvezdica 303 zvezdica 1 lojtra in kliči za Milado Kalezič 09-09-33-0-2 ali zvezdica 303 zvezdica 2 lojtra in kliči in za Dejana Zavca 09-09-33-0-3 ali zvezdica 303 zvezdica 3 lojtra in kliči in vsi trije Nina, Milada in Dejan so zdaj leže tule ob meni. Dobrodošli pri nas. In najprej, gospa Kalezič, iskrene čestitke za Boršnikov prstan. Zelo smo veseli, da ste danes z nami. Ampak ste rekli v nekem intervjuju, da ni časa po takšni nagradi, da bi spal človek na lovorika. Ha? Ne, že zaradi tega ne, ker imam predstave. Ne? Uh-huh. Čeprav zdaj, ko gledam vso to hrano, imam malo slabo vest, ker sem zelo proslavljala. In jutri imam eno predstavo in mislim, ne vem, če si bom lahko kostum zaprla, ne. Sej bo, mislim, to, bi ste prišli degustirati, a veste, ne boste se zelo najedli, ker imamo tudi veliko publike tule, ja, so vsi lačni prišli. Ampak zdaj, ne vem, ko recimo medijske osebnosti dobijo Viktorja za življenjsko delo, vsi rečejo, to je pa to, zdaj pa konc kariere, ne, so me nekako odpisali. Boršnikov prsten je tudi cvet, pravzaprav, nagrad za dramske igralce, ne, mislim, upam, da vi niste tega tako razumeli kot mnogi medijske osebnosti. Ha? Ne, tudi če bi, moram še kar nekaj let igrati, ne. A ja, tako, da boste penzijo dožakali. Ja, zelo se bom še morala potruditi. Se mi zdi, da ljudje vašega kova nekako težijo k perfekcionizmu. Igralci se mi zdi, da je taka posebna sorta ljudi, bom rekel. A ste pogosto nezadovoljni, ko greste z odra? Pa ne, mislim, rekla bom tako, v glavnem te gre nek občutek, sej več kot recimo sem nocoj pač naredil, ne morem. Ne? Uh-huh. Pač potrudiš se, res pa je, da te nenehno priganjajo od režiserja, vseh, ne? Tudi publika ima eno zelo močno energijo. In potem seveda so igralci, ne? Težko je biti na odru nezainteresiran, če recimo mlajši okrog tebe igrajo, kot se reče, 100 na uro. Ne? Nina, kakšnih posebnih nagrad za glasbeno ustvarjanje v Sloveniji pravzaprav ni. Ne? Bili so včasih tisti petelini, diamanti so se obdržali, mislim, da samo 2 leti. A te to žalosti ali niti ne? Ja, v bistvu bilo lepo, no, da bi imeli recimo ob koncu leta en tak pregled, oziroma ja, v začetku naslednjega, ne, en pregled, pa tudi kakšne večje glasbene nagrade. Drugače pa je nekaj, no, bilo priznan v lanskem letu in je lepo. Sicer tako klišejsko, ampak je resnično, ne, verjetno so pač največja nagrada, polne dvorane, plošče, ki se dobro prodajajo in tebi to kar dobro uspeva, se mi zdi, a ne? Ja, zaenkrat moram povedati, da nisem še v tisti fazi, ko so samostojni koncerti, ne, pa koncerti v dvoranah, jaz upam, da tudi to, kdaj pride, to si zelo želim in to je moja velika želja. Je pa res, da sem ravno pred enim tednom izdala že tretjo samostojno ploščo. In to je to, kar jaz držim ponosno v rokah, ja. In imamo tudi veliko koncertov z bendom po Sloveniji in to je najlepše, ja, biti s publiko, pet svoje komade in jaz sem vesela, da vsi moji poslušalci tako zelo lepo spremajo moje skladbe. To je meni največ pomembno. Še nekaj treba povedati, da je ta plošča po prvem tednu najvišji skok naredila na lestvici najbolje prodajnih v Sloveniji. In nekdo od vas, gledalke in gledalci, jo lahko danes dobi. Zdaj le hitro na Facebook kliknite, da vam še sobotno popovdne. Poiščite nagradno vprašanje, nam pravilno odgovorite in tale plošča bo vaša. Tako. Dejan, pri vas ni pa nobenega dvoma, ne? Če je zmaga, je zmaga, je nagrada, če je pa poraz, ne?
Pravzaprav je najlažje tolmačiti, oziroma kar je zavideti, to je tudi začutiti. Ja. Tako da ja, zmaga, zmaga, poraz je poraz. Čeprav me zazivamo ljudje pri športu, pri boksu, veliko krat težave, vsaj jaz, ko ga spremljam, nikoli ne vem, kdo je zdaj zmagal, kdo je boljši. Tam meni sodniki nekaj odločajo, nismo čist prepričani, no, kaj se dogaja. Jaz bom rekel tako, da bistvo pravzaprav je v športu oziroma v segmenti, kjer je lahko, bom rekel, tisti ključni, odločilni faktor, tudi človek, največkrat tista šipka, najbolj črna točka in žal se tudi veliko krat pokaže, da je temu res tako, vendar bom rekel, da se borimo proti temu, da je bilo tega vedno manj in verjamem, da v prihodnosti tudi tega več ne bo tako veliko. Zdaj ta zadnji dvoboj, ki smo ga vsi tako težko čakali, se ni išel po naših niti vaših željah, ste že premleli vse to, pa odvrgli, spljunili, pa pozabili na to. Ja, seveda, pravzaprav ni bilo kaj veliko za izpljuniti oziroma potrebno se je bilo soočiti z dejstvom, ki je pač prisotno, se pravi, poškodbe so del igre oziroma del športa in tudi tako treba vzeti, se z tega nekaj naučiti in to je to. Zdaj, vi ste pravzaprav edini Slovenec, ne, ki se ukvarja s tem športom tako aktivno in tako uspešno, da ga ljudje poznamo. Kaj pa kakšni mlajši upi, a prihaja kdo za vami? Jaz verjamem, da imamo v Sloveniji veliko potencialnih talentov, ki so izredne. Vendar bojo, kot se mora to tudi jaz in še vsi ostale, kar nekaj narediti, kaj te snice ne zgodi čez noč in posveda postati uspešen, opazen je delo ne enega dneva, večjih let, tako da v bistvu tudi moje sogovornice to lahko potredite, tako da nič ne gre čez noč. Nina, ti si spremljala, mislim, spremljaš njegove dvoboje, navijaš zraven? Ja, spremljam, navijam, res. Se mi zdi, da se moramo podpirati med sabo, ne, in držati skupaj vedno. Takrat, ko nam gre odlično, pa mogoče, ko pride tudi malo bolj slabi trenutki, vedno moramo biti enotni in se podpirati no, med sabo. Zdaj, boks je sicer en tak šport, to je cel šov v bistvu, ne? To ni samo boks, ne vem, glasbene skupine nastopajo oziroma glasbeni izvajalci pred tem šovi z laserskimi lučmi. Koliko se vas pa to, mislim, dotakne kot nekoga, ki stopi pod temu ring, a imate kaj vpliva na to? A kdaj kakšno željo izrazite, kdo bo danes zapel himno ali pa kaj podobnega? Ja, v bistvu bom rekel, da je v osnovi poskrbljeno, oziroma organizatorji skrbijo za vse te stvari, mi, bom rekel, igralci pravzaprav nimamo nekih ključnih oziroma naše želje so, bom rekel, seveda so nekako uresničene, ampak ne vedno. Je predvsem zelo malo pomembno, kaj je naša želja oziroma mišljenje, kaj te, po drugi strani pa bom rekel, da so naše misli popolnoma druglje in bi bilo nesmiselno oziroma ni placa, da se obremenimo še s tem, kdo bo plesal, kdo bo pel oziroma koliko bo navijačal oziroma kako bomo jih privabili, tako da bi so je to en del, katere opravljajo drugi. Milada, vi ste igralka za recimo filmske igralce, vemo, ne, da morajo kdaj zelo shujšati za kakšno vlogo, pa se drugi spet zrediti, ali pri vas tudi kaj takega prisotnega ali niti ne? Ja, malo že, ker recimo pri nas, ko pridejo skice za kostume, ne, smo vsi narisani kot manekeni. Ne. Aha. In potem seveda, ko pa je kostumska proba, ko ti to oblečajo, je slika malo drugačna in potem imaš nekako, dobiš ne, tisto občutek, da mogoče pa vsaj 2-3 kili, ne, da spraviš dol, ampak vedno smo na teh 2-3 kilograma, ne, ki ja. Pa, ne vem, včasih rada. A tu ne gre za ukaz, ampak samo za nek... Ne gre za ukaz, ja. Ampak v bistvu so pa le vsi navdušeni, ne, ker takoj, ko malo shujšaš, vsi opazijo in rečejo, joj, mislim, tako dobro, ne. Nina, si ti zelo obremenjuješ s tem, mislim, obremenjuješ, a imaš v genih to odlično postavo ali moraš daj popaziti na... Moram. Moraš. Moram popaziti, res. A to pomeni, da se športom ukvarjaš, da si na dieti ali čemu se odpoveš? Ne, na dieti nikoli, se pa zelo veliko ukvarjam s športom. Trikrat do štirikrat tedensko, že na vse zgodaj zjutraj. S čim pa? Zahajam v fitness, ampak mogoče si ljudje predstavljajo fitness kot neko pretirano dvigovanje težine, ampak sama veliko delam z lastno težo, tudi pod vodstvom trenerja, no, tako da... Je zelo naporno, veliko pa poudarka tudi na kardio, ne, vajah. Tako da obožujem šport in športno aktivnost in se mi zdi, da tudi to zelo pripomore tudi k moji fizični pripravljenosti za koncert. Jaz tudi obožujem šport, sva istih misli. Damjan,
A je vse pod nadzorom? Seveda. Kaj se dogaja? Povejte malo, kako napredujete. Danes bo res zelo težko delo, predvsem za komisijo. Ja. Ki vidim, jaz za moje lahko rečem, da je po mojem okusu mi je dobro. Ne? Ma to njihovo je izvrstno, je zelo dobro. Ker je malo drugačno, je zelo zanimivo. Zdaj ravno Darko zavija v bistvu to že delno popečena prsa, ki so vsaj termično skoraj končno obdelana. Ki je še enkrat zavil v mučko in v slanino, tako da se bo potem čez in čez v bistvu ne opreklo, da ne bo srovo. Ja. Je res malo drugače, ne, kot vsak dan je, ni v neki omaki. Ampak je enostavno. Ne? Ampak je enostavno in je zelo dobro. In bravo. To bomo še videli. Kaj? To bomo še videli, da je zelo dobro. Ja. In ti? Jaz. Ti postopaš, kot da nimaš dela. Ne, jaz bi se tem naredil, to je to. Wow, kaj dobro. Nič, jaz v bistvu sem pripravil tudi, sem prej opekel piščančje file in posebej sem naredil omako iz jurčkov in orehov, zgostil z moko, dodal česen, sol, poper, petršilj, malo goveje juhe, malo smetene in vodo in zdaj pustim tako, da se poduši, da bo še, dajmo reči, malenkost bolj mehko kot navaden piščanec in sočen. In v prilogu imam v pečici. Sem dal še enkrat nazaj tisto, ki se je prej držal, tako da bo vroče. Dobro. Tako da potem paste komisija, da se ne speče s tako premeste posodico kvadrata s to roko. Si bomo zapomnili, si bodo pravzaprav. Ja, pridemo nazaj. Dejan, govorimo malo o tem medijskem pojavljanju, pa o tem, a vas to kaj obremenjuje, ko shodite po ulici v trgovini, pa vas vsi poznajo, vsi bi radi besedo ali pa dve z Dejanom Zavcem. Verjetno to kar naporno, ne, na trenutke. Ja, jaz bom rekel, da je seveda večina krat je to zelo prijetno, oziroma prijetno, pač sodi zraven k temu delu. Ja. Tu in tam pa ja, vsi smo ljudje in vsi imamo, bom rekel, pravico do neke minimalne zasebnosti, oziroma vsi imamo slab in dober dan. Ne, in včasih se zgodi, da imaš slab dan in ti ne odgovarja prav enako, kot ti odgovarja prejšnji v normalnih dnevih oziroma trenutkih, pa vendar le, to je sestavni del, katerega se navadiš in bom rekel, da sam osebno zelo rad komuniciram, kajti družba je tista, ki nas nekako oblikuje oziroma nas polne. To je treba vzeti v zakupa, ne? Nina, se strineš, predvidevam, kaj pa kakšni nadležni oboževalci? Ni nadležnih oboževalcev. A, po pravici povej. Ne? Res. Ne, nimam nobenih slabih izkušenj. Prav prijetno včasih, no, ko se ti mogoče kdo nasmeji ali pa ti pomaha. Jaz vam to večinoma na avtocesti, ne? Ja. Si mahamo z avto v avto, ne? Dobro. In je tako, no, moram reči, da res, no, čist prijetno. Je pa res, tako kot je Dejan povedal, da včasih paše tudi tista zasebnost in si vsak pač najde čas za to in loviti se trenutka, kjer je lahko malo sam sabo in uživano. Milada, vi ste rekli v nekem intervjuju, da ste že zelo zgodaj ugotovili, da vas slava pušča prazno. Da vam je oče menda, ko ste v nekem filmu nastopili, rekel, da si ne domišlja, da ste zdaj pa kaj posebnega dosegli ali nekaj takega. Kaj to pomeni, da vas slava pušča prazno? Pa ne, recimo takrat, ko sem posnela Gade, ne, to je bila res velika uspešnica. Ja. Pa eno gledališko vlogo, ki je bila po vseh festivalih tedanje Jugoslavije, je bil res en kratek čas ene resenih, ne vem, naslovnic in vsega, ampak nekak se mi je zdelo, ne vem, nisem občutila nekega posebnega zadovoljstva, oziroma je trajalo zelo kratek čas. Tako da recimo danes, ko sem v glavnem gledališka igralka, moram reči, da mi je ta moja slava, ki je nekako pol anonimna, zelo všeč. Ne? Recimo, ker gledališki gledalci, se pravi obiskovalci gledališč, so v bistvu zelo diskretna publika in meni se ogromno krat zgodi, da sem recimo v kakšni družbi, pa se pogovarjamo in sploh nimam občutka, da bi me kdo poznal ali pa kaj takšnega in šele recimo na koncu, ko se poslovimo, kdo reče kaj finega, ne? Me recimo imenuje s kakšnim likom, ki sem ga igrala v teatru in potem le vidiš, da
Eni pač to spremljajo. Vi ste tista igralka, ki je rekla v filmu To so gadi tisti slaven stavek, jo, kako ja. Že. Ja. Jok, brate, odpade. Jok, brate, odpade. Shakespeara imate menda zelo radi. Ja. Verjetno jo odveč vprašam, zakaj. Ja, ker je vrhunski, res je ja. Vrhunski. Jaz sem pa na Shakespeara napeljal besedo zato, ker bo Dejan Zavec, mislim, da konec novembra, ne v Ptujskem gledališču, del neke predstave, kjer bo Shakespeare oziroma njegovo delo v glavni vlogi, pa smo želeli, da bi recimo videli, kako pa to zgleda, tistih slavnih nekaj verzov iz Hamleta. Ha? Biti ali ne biti, ne? To, da prečitam. Ne? Prosim, bomo zelo počaščeni. Moram reči, da je to prvič. Imam seveda ta tekst še doma, še žal ni najdel. Nisem najdel časa, zato, ja. Tako da bi so nekje tam po 10-15 se nameravam. Evo, to je prva vaja. Ja. Marička. Biti, ne biti, je to vprašanje tu. Je li bolj plemenito, da trpiš v duhu, strelce, vse nasprotne usode? Ali z orožjem greš nad morje zla in ga končaš z odporom? Umreti, spati, nič več. In reci, da končno s panjem si srečno bolj tisočero udarcev. Ki dediščina so v mesu, to je smoter. Ki ga bilo, od srca bi želeti. Lično. Saj po mojem mnenju, kaj pravite, Milada? Absolutno, ne? Ker če recimo Shakespeareove verze prebere tako karizmatičen gospod, kot je gospod Zavec, potem se nima česa bati. Kaj bo še leko, bo še malo vadil, a ne? Zdaj bom jaz malo odšel v našo kuhinjo, zato moramo rešiti še nekaj stvari, kar se tiče vaših prehranjevalnih navad. Ti, Nina, kaj kuhaš? A kuham, ampak moram priznati, da bolj malo. Aha, ja. Ampak če pa že kaj skuhaš, kaj je to recimo? Ja, če pa že kaj skuham, seveda pašta na več načinov, ja, ja, ne? Ja. Rižote obožujem tudi zelo. Pa kakšne dobre solate, to tudi zelo rada. No? Ampak to bolj poleti. Čeprav, da je samo solata, ne? S kakšnim dodatkom, ne? Drugače pa vedno solata obvezna na jedilniku, poleg vsega. Dejan, vi, vaša žena? Jaz bom rekel, da prepuščam to ženi popolnoma. Silim se, ne nekaj zraven, ampak tu in tam pa rad tudi za svojo dušo, kaj popečem oziroma skuham. Jaz običajno goste, preden pridemo na oddajo, vprašam, če so morda vegetarijanci, ker večinoma se meso znajde na našem jedilniku in pri vas bi skoraj ne imel sreče. Ne? Zakaj? Ja, niste zanjič rekli, da so dnevi, ko mesa pa ja, ne jeste. To, ja, tako sem rekla, to moram malo razložiti. Ja. Ker pri nas, ne, v pravoslavni cerkvi je ogromno dni, ko je post. To pa pomeni, v bistvu znese tega posta več kot pol leta in takrat se ne je hrana živalskega izvora. Ne? In v bistvu se moraš kar navaditi, ampak se hitro navadiš in ugotoviš, da je res fino. Ves si nekak lahek, recimo jaz takrat boljše vidim tekst, si boljše zapomnim. Ne? Ja, ampak potem, ko se začnejo tisti dnevi, da lahko navališ na torte, ne, in šnicl, pol pa je spet seveda zelo hudo. Dobro, jaz pridem pozneje k vam, zdaj pa moram v kuhinjo, kaj ti čas za pripravo jedi se izteka. A se zavedate tega? Ne. Damjan je že tako rekoč pri koncu. Wow, torej pa prav super zgleda. Ja, naredi še četrti krožnik, prosim. Aha, dobro. Ja, bom jaz danes četrti član komisije. Ne bom odločil ničemer, ampak probal pa bom. Kaj? Nič. To je omaka iz jurčkov na zrezku, na piščančem zrezku. In orehov, ja. In gor bo prišel še ta glavnik. Ja. Krompirjev glavnik. Ja, to smo pa že povedali. Je še vedno notri in to sem že pazil, ki se je dal še enkrat nazaj notri. Ja. Dobro. Tako. Vi ste kako daleč? Tam je pa Zdravko, zelo ustvarjalen vidim, tisti labot, labot tam na koncu. Kaj je? Labot, ja. Labot. Ja, labot je že cel čas. Tega smo že zjutraj naredili. Gosti, Martin Davo. Dajte malo s kakšnim komentarjem pospremiti to vaše finiširanje. Ja, tole imamo zdaj, glaziramo na maslu. Ne? Vse te zelenave. Danes smo se mi nekako tudi bazirali glede na to, ne, da bi kabi naredila. Ne? Bolj tak lahek meni, piščance že itak.
Pa smo pa rekli, bomo bazirali na zelenjavi. Ne? Ja. Zdaj smo dali tudi avokado. Ne? Kot, če veste, da avokado je edino živilo, s katere bi človek lahko preživel. Ne? Da nič drugega ne bi jedel, samo avokado. Bi preživel. Bi preživel. Uh-huh. S tem, da ne bi zbolel. Ne? Ja. Ja. Ker vsebuje vse te stvari, ne, katere so potrebne za delovanje organizma. Tako, za vse. Ja. Dobro, to je to. Na obeh straneh je vse tik pred zdajci, torej bodo kmalo končali. Mi se vidimo že čez nekaj trenutkov, nikamor ne odhajajte. Ja, ni danes dan za popuste. Razvada iz Mercatorja. Martinove dobrote po ugodnih cenah. Kilogram rdečega zelja neverjetnih 25 centov. In zamrznjena raca samo 2,69 evra za kilogram. Mercator, najboljši sosed. Powershift menjalnik. Panoramska streha. Električna prtljažna vrata. Napredni EcoBoost motor. In sistem za aktivno pomoč pri parkiranju. Novi Ford C-Max. Inovacija v vaših rokah. S Tuš Klub kartico so vaši evri vredni več. Škoda Fabia Classic. Za prvih 50 kupcev le 5999 evrov. Tuš. Vedno boljši. V Mercatorju vsi zbiramo nalepke za posteljni program Dormeo, primeren za vse letne čase, z novim zračnim Airmesh sistemom in naravnimi bambusovimi vlakni. In tople zverinice za vaše otroke, igrača vzglavnik ali odeja. Izkoristite do neverjetnih 60% popusta in preverite nalepke, se lahko pod snežinko skrivajo darilo, ilustrirano knjižico. Mercator, ker cenimo zvestobo. Toaletni papir s triplastni Regina kamomila z balsamom kamilice. Triplastnim udobjem in balzamom kamilice za resnično poseben občutek. Poskusite in odkrite toaletni papir Regina kamomila. Ne glede na to, kje sem, me Slovenija vedno navdušuje s svojimi zakladi. Tako kot ljudje, ki jih s svojim trudom in ustrajnostjo ves čas plemenitite. V Tušu te vrednote delimo z vami. Hvala vam, cenjeni kupci, ker z nakupi v Tušu podpirate slovensko gospodarstvo in pomagate povezovati več kot 100 tisoč delovnih mest. Spoštujmo slovensko. Nov selektor, en akcij. Znan nasprotnik in svež spomin. V torek 15. novembra ob 18.15 bo nogometna reprezentanca Slovenije v Stožicah dokazala, da se tudi reprezentanca Združenih držav Amerike ne more dvakrat rešiti v zadnji minuti. Ne zamudite! Pri nas vas čaka najbolj brezskrbna izpolnitev želja. Z leasingom ali kreditom. V Hipu ste brez skrbi. Hipo Alpe Adria, generalni sponzor slovenske nogometne reprezentance. Krepostni gostje... Vsako nedeljo popoldne vas vabimo v svet zanimivih televizijskih zgodb in zakulisi. Prvi in drugi na prvem programu. Znova smo nazaj, zdaj je čas za tisti preizkus, poizkus, kakor želite. Naši gostje bodo poskusili hrano Damjana in pa naših gostov. Jaz vam želim dober tek, bomo potem poklepetali, pa ne, kar preudarno. Odločno. Malo podegustirajte, boste potem, ko ugasnemo kamere, dokončali. Jaz bom pa med tem povedal, da je...
nagrajenec, ki je pravilno odgovoril na nagradno vprašanje na Facebooku in prejme ploščo naše gostje Nine Blaž Krstič. Iskrene čestitke in prijetno poslušanje. Ja. Jaz zagotavljam, da bo kar preverjeno. Ja. A lahko daj meni kakšen komentar zdaj? Ma jaz ne vem. Jaz lahko rako povem za moj krožnik, da so pač recimo okusi malo manj kompleksni kot pri njih, ki vem, da so se zelo potrudili. Ja. Na koncu so dali tudi malo sezama gor, ne? In tako zelo ful dobro zgleda. Ful dobro zgleda. Tako da, ne vem. A boste vrnili kompliment, Damjanu? Ja. Jaz bi rekel, ne, naprimer, krompir poznamo na 101 načina, ne? In naprimer, kako se lahko en krompir atraktivno naredi, a ne, ja, za izgled. Ne, in tako, kaj jaz zmer pravim, kuharija, to je v bistvu sam ena domišljija. Ne. In če imaš to, lahko veliko stvari narediš. Improvizacija, ne, kot pravi Damjan. Ja, mi smo sicer dolžni še en odgovor na nagradno vprašanje. Spraševali smo namreč gledalce, za koga od naših gostov menijo, da ne more videti riža, da se mu kar malo želodec obrne. In to je Dejan. Ne? Ja, bomo razjasnili, pojasnili, zakaj je temu tako. Ja, jaz moram reči, da imam neke določena obdobja v življenju, oziroma dvakrat, trikrat na leto, ja, ko imam prav posebno dieto, seveda zaradi športa. Uh-huh. V življenju drugače, bom rekel, sem največji potrošnik vse hrane. Ja. Drugače, takrat so pa predvsem testenine, seveda tudi z rižom najpogosteje. In najverjetneje prav zaradi tega, ker riž na milijon in en način in bom rekel mi že nekako, ker je skoraj da vsak dan na, ja, krožniku, mi gledal, je prišel vrh glave, tako da bistvo riža pravzaprav, ko ga imamo ob nedeljah za kosilo, se mu odrešite. Imam raje zamenjen za meso. Če boste torej vabili ideje na kamorkoli, na kosilo ali večerjo, ne posreč riža, pravilno je na to vprašanje odgovoril tudi Milan Šifrar iz Škofje Loke. Čestitam tudi vam 100 evrov in pa DVD z Damjanom, to je vaše. Zdaj bomo pa počasi se morali odločiti, dragi gostje, komu boste dali točko. Dokler ne pojem, se ne moram. Boste morali. Kdo je že vse poskusil? Nina? Jaz nisem še čisto vse. Kaj pa Dejan? Pa je, ne? Ja, okej. Okay. Tole? Tisto izpustimo, ne, da je zelo težko. Oboje je zelo dobro, čist zares. Ampak mi nekak, ne vem, ta levi krožnik, ta drugi krožnik, mi malo bolj po mojem okusu. To je prijatelji zavedno, so pripravili ta levi krožnik. To je njihova prva točka. Nič še ni izgubljeno. Damjan, Milada. Jo, meni je tudi zelo hudo, ne, da bom pač morala narediti neko razliko, ker je vse sjajno, ampak jaz sem takšna ljubiteljica gob in krompirja, da... Ena proti ena, torej. Damjan je dobil Miladino točko in Nina bo očitno odločila, ne? Super, a ne? Danes je vroče. Kako? Danes je vroče, vroče. Zelo vroče. Podobno na koncu zmagal. To je zdaj, ja, na men, ne, da odločam. Ampak jaz v bistvu... Pazi, oni so trije. Ja. Ampak Damjan ima kuhavni celo. Jaz tudi moram priznati, no, čeprav je tudi oboje odlično, res, da me je mogoče za malenkost bolj prepričal prvi krožnik, ker sem tudi jaz izredna ljubiteljica krompirja in... Damjanov krožnik. Ja. Ja. Damjan. Jaz sem tako rekel, ne, mi bomo pač predstavili, ne, naredili, kar se pač najbolj da, ne, treba sam dobro narediti, ne, pol pa odločajo pa drugi, ne. Pa so pa stvari okusovali. Tu so gostje in danes so odločili, da je Damjan tisti, ki je bolj prepričal. Hvala lepa, dragi gosti, za obisk in vse dobro želim vsakemu na svojem področju. Hvala tudi vam, da ste prišli in še veliko kuharskih mojstrovin vam želim. Lek za hvala pa seveda tudi vam, gledalke in gledalci, da ste bili v naši družbi. Prihodnjo soboto nas ne smete zamuditi, saj veste, Martinova sobota bo in take bodo tudi jedi v naši kuhini. Tudi gostje bodo vsaj malo povezani z Martinovim, z vinom in z dobro kulinariko. Hvala še enkrat za pozornost in nasvidenje.